Sobotna noć posula je zvijezde čez nebo. Mi radi bi plesali, pa muzike ni bilo. Gostilno so zaprli pred kako uroži, kar rekla je, da grozno lačna je. Zavohal sem priložnost, to bil je dober znak. Če dala mi je možnost, da je čas je za korak. Bi peljal jo na pico ali pa če babčiče, pa kaj če se posod zaprto je. Čas je za korak, bi perjal jo na piso ali pa če vapčiče, pa kaj če se posod zaprto je. Podajte svoj glas za ansambl Poskok na 090-6767 in pritisnite številko 2. Izmed vseh, ki boste glasovali ta mesec, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca junija bomo izmed vseh prispelih glasov izžrebali srečnega dobitnika LCD televizorja.